kako zaslužiti preko spleta z metodo dropshipping, ki izkorišča rast spletne prodaje po vsem svetu. Zaslužite tudi vi z metodo dropshipping. Moje ime je Jure Janc in ta metoda mi je popolnoma spremenila življenje. Izvedeli boste, kako lahko tudi vi hitro zaslužite s pomočjo preverjene metode, ki deluje po vsem svetu in jo uporablja vse več Slovencev. Kliknite na spodnji link in se prijavite na brezplačni spletni webinar.